Mislim, a si ti sploh že videla to Laro? Ne, je fletna. Ne, vse to. Krena naraven look, boring, bejba je. Jaz sploh ne ščekam, kaj ta Dino vid na njej. Moški so včast komis. Sploh ne vem, kaj ne reče. Ja. Pa, Dino je bil lani tako fajn do mene. Ne vem, jaz sem bila zihar, da sem mu všeč. Oh, pikica. Pametna punca nima nikoli samo ene opcije odprte, razumeš? In poleg tega tvoj ati sploh ne bi bil zadovoljen, če bi bila s tem Dinotom. Cel poletje bi ti moril, zakaj si z enim Hrvatarjem. Kamo pa to veze? Mislim, čustva nimajo potnih listov. Ej, se ena vrata zaprejo, se druga odprejo. In ne vem, če ti veš, ampak Steiner je prišel zdaj. In ni sam. Kaj? Koliko mlajša bejbika ga je pa ujela? Kaj, 30 let? 30 let mlajša ali 30 stara? 40? Ne, Mark je z njim. Njega vnuk, ki tudi študira medicino in je star glih prav zate. In poleg tega ima siguran boljši okus kot Karundino. Ampak, mami, ta Mark je zihar tako en zategnen wannabe doktor. A štekaš? Dino je pa kulih zaradi tega, ker je pač tok na relax. Pa pač hot je.